Živjeti tukaj Valentin. Govoril bom o ekonomiji delitve in souporabe. Trenutno imamo v družbi ekonomijo, ko se čim bolj uspodbuja potrošništvo. Oglašuje se stvari, ki naj bi jih posamezniki imeli, zato da se bodo počutili srečni, zato da bodo imeli vse, kar potrebujejo za življenje, kot je avto, hiša, obleka, ogromno gospodinjskih aparatov. In vsaka družina naj bi imela te stvari. Vsaka družina naj bi imela svoj pralni stroj. Skoraj vsaka oseba naj bi imela svoj avto. In to potrošništvo za sabo potegne ogromno izkoriščanja naravnih virov ter hiperprodukcijo izdelkov, ki imajo namenoma udelano kratko življenjsko dobo, da se izdelek čim prej zlomi, izrabi in da je potrebno kupiti nove stvari. Naša ekonomija, kapitalizem, temelji na ustvarjanju čim večjega dobička. Zato je potrebno čim več stvari prodajati. Vse to pa gre na škodo naravnih virov, onesnaževanja rek, morij, zraka, zemlje, zastrupljanje živali in ljudi zaradi uporabe pesticidov, insekticidov. Skratka, vse to potrošništvo zelo škodljivo vpliva in na človeško družbo in na ostala živa bitja na tem planetu. Poraba naravnih virov v zahodnem svetu je takšna, da če bi z njo želeli nadaljevati, bi zato porabili 5 planetov Zemlje. Ker pa imamo samo en planet, je taka mentaliteta netrajnostna. Namesto, da izdelek proizvedemo, ga uporabimo in zavržemo, in da ima vsak sam, recimo, svoj avto, ki ga kupi, potem pa ga uporablja v povprečju 1 uro na dan, je veliko bolj pametno, da si stvari začnemo deliti, da imamo racionalno uporabo. Zato sedaj trende na tem področju postavljajo ponudniki, kot so recimo Airbnb, ki lahko vsak lastnik stanovanja postane tudi oddajalec tega stanovanja v najem. Če greš recimo nekam na dopust za 1 mesec, namesto da je tvoje stanovanje prazno, ga podaš v najem nekomu, ki želi priti na dopust v tvoje kraje, tam, kjer si ti doma. Skratka, če bi si bolj ekonomično delili stvari, ki jih imamo, bi bilo za vse dovolj in ne bi bilo več nobenih brezdomcev. Drug primer je recimo Uber.
To je sistem, kjer lahko deliš svoj prevoz z avtomobilom, se prijaviš kot Uber ponudnik in rečeš, aha, sedaj bom šel iz tega kraja v drug kraj. Nekdo, ki želi iti na prevoz, nekje na poti tvoje poti z avtomobilom, pa lahko preko svojega mobilnega telefona pove, da bi šel rad na prevoz. In je to kot neke vrste modernejše in bolj učinkovito štopanje. S tem, da seveda se tudi povrnejo lastniku avtomobila stroški prevoza, ker kot za neko vrsto taksija, kjer je vsak lastnik avtomobila lahko taksist. Ali pa v Ljubljani je recimo sistem bicikl, ko imaš javna kolesa, javne bicikle in si vsak lahko bicikl izposodi, ga uporabi in ga nazaj vrne. Torej, ne potrebujemo si lastiti stvari zato, da bi jih uporabljali. Lahko si jih delimo. Samo narediti moramo sistem, ko bomo popisali vso lastnino, ki jo imamo recimo vsi Slovenci, in potem si jo začnemo med sabo deliti. Na ta način bomo lahko ugotovili, da smo v izjemno velikem obilju in da ne rabimo veliko denarja, da bi kupovali novih stvari ali da bi se drug drugemu zaračunavali te stvari. To je korak proti trajnostnemu sistemu bivanja na zemlji, ker bomo vsi imeli dovolj vsega in bomo lahko živeli v harmoniji in sožitju. Še več povezav glede tega najdete v opisu tega videoposnetka, tako da vas vabim, da si pogledate in se razsvetlite glede izjemno velikih potencialov, ki jih imamo ljudje, pa vendarle jih ne izkoristimo. Dajmo jih torej končno izkoristiti. Hvala za posluh in nasvidenje.